Dejstvo je, da se v tej vladi ne da več uresničevati pomembnih nalog. Vse tri bomo lahko povedali tudi sama. V tem času smo doživeli kar nekaj blokad na področjih, ki jih same pokrivamo, in v takih pogojih seveda ni smiselno ustrajati. In dejansko z našim odhodom in izstopom želimo in dajemo še eno priložnost tej opciji, da se le strezni in da v bistvu predlaga tako rekonstrukcijo vlade, ki bo sposobna speljati ta mandat do konca.